Hočemo brezplačno malico, hočemo državne štipendije, hočemo otroške dodatke, hočemo dijaško delo, ker ga žal potrebujemo. Počutim se kot blumastiv. Nimam štipendije, iščem sponzorja, so parole, ki so danes zavzele Prešernov trg in parlament. Študenti in dijaki so zavzeli, okupirali prestolnico. Po mojih podatkih bi naj bilo preko 100 avtobusov, plus vsi dijaki in študenti, ki so prišli iz Ljubljane, ki naj potrebujejo teh avtobusov, s tem, da smo imeli že v Mariboru neke probleme z avtobusi, verjamem, da so jih imeli tudi še drugod, tako da končna številka, na žalost si ne upam trditi. Večje število demonstrantov pa se žal ni uspelo udeležiti demonstracij. Zataknilo se je pri tem, ker je prvotno bilo v Mariboru planiranih 20 avtobusov, glede na odziv na terenu smo ugotovili, da jih bomo potrebovali več, ker so bili vsi zasedeni, smo morali 15 avtobusov pridobiti iz Avstrije preko slovenskega koordinatorja teh podjetij, privatnih prevoznikov in teh avtobusov, ki so bili včeraj ob 11. zvečer še rezervirani, naročeni, tudi so imeli jasna navodila, kam morajo pelati, enostavno ni bilo, vozniki, podjetja, koordinatorji se niso javljali na telefone. Zgolj demonstracije so premalo, pozornost je v tem trenutku usmerjena tudi na vlado in ministrovo ekipo. Najprej je treba, bom rekel, štrajk spelati tako, kot se spodobi, da bo minil brez nemirov, varno, da se nikomu nič ne zgodi, da dopovemo vladi to, kar jim v pisarnah nismo mogli. Jutri bomo pa videli, če žogica je na igrišču na strani vlade. Če bo se njihov odnos spremenil, je možno vse, če se ne bo, smo študenti pripravljeni do konca. V vaši igri je bilo ogromno resnega humorja, mislite, da ga bojo razumeli? Ja, kakšen izdihar, mislim, po moje bolj te, ki so bili čist blizu odra, ker z vsem tem entuzijazmom, žvižganjem in vsem je mogoče malo težko nastopati, ampak jaz mislim, da osnovno sporočilo je prišlo skozi. Kaj pa tisti, ki bi mogli to sporočilo dejansko sprejeti? Ja, zdaj, sej, živimo v svobodni državi, ne, kjer en osebek ne more drugega osebka nekam siliti brez demokrati, ne, državljanske pravice in osebno svobodo, ne. Tako da mi lahko sam razglašamo, ljudje morajo pa sami slišati. Metanje kamenja in molotov ter pretepi so presenetili tudi organizatorje. Ne, to je katastrofa, mi se absolutno distanciramo od tega, to organizator ni pričakoval, mi smo tudi že ob treh pozvali, da je konec, da naj se začnejo pomikati proti avtobusom, da naj grejo domov, ampak očitno so neke anarhistične skupine se postavile v prvo vrsto in tisti, ki ima najmanj veze s temi demonstracijami, so pravzaprav v prvi vrsti in mečejo stvari. Pozivi, da organizatorji poravnajo nastalo škodo, se že vrstijo. Organizatorji pa vztrajajo pri svojih zahtevah, zaradi katerih so tudi sklicali demonstracije. Pravzaprav mi se želimo, da se študente izvame iz zakona o malem delu, da se nas uredi v posebnem zakonu, ki bo urejal še vsa socialna področja, torej štipendije, zaposlovanje mladih in tudi študentske postelje. Torej to in pa dijakom, da se ohrani 100% subvencioniranje prehrane in pa da se ohranijo štipendije in otroški dodatki. Mi smo jasno povedali, da ne želimo, da študentsko delo tako ostane. Jedro je zdravo, vendar želimo večji nadzor in pa enotna evidenca vpisa, ki bi preprečevala fiktivne vpise. In to je bilo po našem mnenju dovolj.